psihira to. Ki smo res keni opuški brez keša. Imaš, a nimaš. Ej, jutr da, majkem jutr. Ej, kaj pa storš mi dva dobivaš, reče, spat ni keš. Sam vek dana tegno. Storš, pa mi dva kdaj tebe. Ej, ja mi lah en še enkrat malo bolj natančen, to vse razloži. Ej, tega. Mi kupimo odradbine za 100 euro marke ponskega dreka, tako da prodamo na ulici v parih dneh za 200 euro marke. Začetna cash pa dobimo od gunga kurca Frenka. Pa so že prazov, ki pa se darila kupujejo. Kip, če da vse skiri tako mu cash in voda. A spet dilaš, a ne? Ne, ne, dila mi to. Pa če ti vam povejo, za kva gre, bi bilo itak prezvedenje, ne bi šteka. Zakon, to ga spička. Šala, šala. Pa zakaj si tak do mene prvo? Pa tudi moja čustva so nekaj vredi. Se, kaj pa lahko izgubimo? Kmet za bit, vse ste spobojaj. Mi smo na jeba. A pa Borjič. Kar seješ, to pol žanješ. Pa če jutro še zmer ne bo denarja, da se mi ne bo še enkrat postal v avtu, da zmenim, zmenim. Sorry for the inconvenience. Inconvenience.